Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti se zaveda pomembnosti varnosti in zdravja pri delu, ki je velikokrat lahko tudi zapostavljeno. Zato podpira vse projekte, ki pripomorejo k izboljšanju le-tega. Projekt OIRA za ocenjevanje tveganj, kot vse evropski projekt, je eden izmed tistih, ki bodo pripomogli k izboljšanju ravni varnosti in zdravja pri delu, predvsem v mikro in malih podjetjih. Zato je ministrstvo tudi pristopilo k skrbništvu tega projekta v Republiki Sloveniji.